Poseben podvig je uspel Novomeščanu, ki se je septembra 2021 z jadrnico odpravil na pot okoli sveta. Pred slabim mesecem se je s partnerko Natalijo Ugrinc vrnil v Slovenijo. Osebnost meseca julija je tako nekdani kolesar, ki je z 12-metrsko jadrnico Timi oplul svet. Pred odhodom je za našo televizijo povedal. Ker mi pa to pač toliko priraslo v srcu, sem imel vedno to željo, da bi pač odplul svet, tako kot ne vem, nekdo, ki pleza, bi želel, ne vem, verjetno na Mount Everest enkrat priti. Kakšen meter bi bila lahko mogoče večja, ampak če pomeni en meter večji, tudi pomeni veliki stroški večji, tako da dovolj velika. Začela in zaključila sta v Portorožu, vmes pa plula med drugim čez Atlantski ocean do Karibov, prek Panamskega prekopa do Tihega oceana, mimo Avstralije do Indonezije in po Črnem morju do doma. Doživetje je skrbno dokumentiral, zdaj pa si želi napisati potopis in svoje izkušnje uporabiti pri novih kariernih priložnostih.